Okužba s čili in vnetje mehurja sta pogosti težavi. In antibiotiki niso edina rešitev med zdravili, zato vam bomo danes predstavili naravno zdravilo Kanefron. Z nami v studiju je gospod Robert Terčel iz družbe Farmedika. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Zakaj se pojavi okužba in posledično vnetje mehurja? Ja, okužbo povzročajo bakterije, ki največkrat pridejo po sečnici do mehurja, in ker je pri damah sečnica krajša, je zato v ženskem delu populacije tako vnetje mehurja pogosteje kot pri moških. Dejansko pa, kot rečeno, jih potem lahko na različne načine zdravljeno, in o tem bova danes govorila. V naših lekarnah je na voljo uradno naravno zdravilo za zdravljenje vnetij sečil, imenuje se Kanefron. Kako dejansko zdravi vnet mehur? Ja, Kanefron ima kar nekaj sočasnih učinkov, ki so zelo pomembni za hitro in dobro učinkovito zdravljenje vnetja mehurja. Deluje protivnetno, s tem je seveda manj pekočega uriniranja. Je diuretik, s tem lažje splaknemo mikrobe, ker ne samo, da pospeši zdravljenje, tudi je preventiva pred prehitro ponovitvijo, ki se rada zgodi. In tretji del je zelo pomemben, da zmanjša neprijetno boleče tiščanje v spodnjem delu trebuha, če je to posledica vnetja mehurja. Lahko Kanefron jemljamo skupaj z antibiotikom? Lahko, je zelo priporočljivo. Tudi rezultati iz kliničnih raziskav kažejo, da pacijentke v tem primeru znatno hitreje in bolje prebolijo tako vnetje mehurja, če jemljajo, kadar jim je antibiotik predpisan, ob tem Kanefron. Lahko pa seveda pri nekompliciranih akutnih okužbah je lahko tudi Kanefron prva izbira. Koliko časa pa je priporočljivo jemanje zdravila Kanefron? No, običajno jemljamo 10 dni, klasičen Kanefron 3x2 tableti dnevno. Pri novem Kanefronu, Kanefron BNO, imamo šnejše tablete, za nastavnejše jemanje je to 3x dnevno po ena tableta. Preventivno pa je daljše obdobje jemanja, tam pa iz kliničnih raziskav vemo, da približno 12-tedensko jemanje Kanefrona dejansko zmanjša ponovljivost, oziroma je zmanjšalo ponovljivost za več kot 70% in s tem seveda znatno preprečujemo taka stanja. Najlepša hvala za obisk v studiu. Prosim. Za dodatne informacije o zdravilu proti vnetju sečil in mehurja, Kanefron, pa pokličite na znano telefonsko številko 01 524 02 16. Prejeli boste tudi brezplačno brošuro Mali vodnik za zdrava sečila. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju ali neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.